Takole se začne Darjanova vožnja po pohorskih gozdovih. Najprej mora s praznim tovornjakom do mesta nalaganja. Ko gledaš mojstra za volanom, je vse videti otročje lahko. Pa ni, nikakor ne. Navadno je treba tovornjak še obrniti. Ko mi je rekel, da bo to storil na delu, kjer je cesta razširjena na 10 metrov, sem bil prepričan, da me ima za norca. Komaj je bilo dovolj prostora, da sem se prebil mimo tovornjaka in s spodnje strani posnel, kaj je prava spretnost. Obrnil je in odpeljal. To je specifično znanje, za katerega je potrebna vaja. Gozdarski vozniki vozijo tam, kjer drugi celo hodimo s strahom. In to znanje je Darjan dolgo nabiral. Začelo se je s fantovskimi igračami. Zelo rad je imel ta gokart s priključkom za prikolico. Traktor je vozil že v osnovni šoli, po njej pa je med počitnicami delal v gozdu. Svojo vozniško kariero je začel kot cestni voznik pri Mešiču in kasneje v Avstriji. Ko se je vrnil v Slovenijo, je s tem manom prvič zapeljal na gozdne ceste in se v firmi Mara naučil osnovnih spretnosti. V DMC Biomasa Darjan ni zgolj prevažal lesa. Les so vsekance mleli kar v gozdu in jih sproti odvažali. Pri Godcu je bil nato 5 let in se naučil delati še s težko mehanizacijo. Sedaj z leto dni starim MAN-om TGS 33510 v konfiguraciji 6x6 vozi pri slovenskih državnih gozdovih. Ko sva se ustavila za prvo nalaganje, je do takrat, da sem se skobacal iz kabine in se prebil mimo tovornjaka, Darjan že splezal na sedež dvigala in naložil hlod. Potem je zgrabil 2 hloda in jo poravnal, kakor da gre za svinčnik. S kamero sem komaj sledil njegovemu hitremu polnjenju tovornega prostora. Spet dviganje, ravnanje, obračanje, nalaganje. In tovornjak je bil skoraj poln. Še nekaj hlodov na prikolico, povezovanje, po domače gurtnanje, napenjanje in gremo naprej. Bravo, zdaj se bo videlo.
Ja, pa je razlika je polna, ne prazna, ne? Ja, malo manj na ruku, ne pol. Lepši se pelje. Prazen pa skoče, pa tudi en kameji. Kaj pa v snegu? Ja, hitna bolj prime, če je poln. Da ni nekega. In pravite, da vedno dajete pa napredno na kolesa jih. Prvo napredne, na volansko akso, pa naprej, če je treba, odvisno od terena. Med pogovorom je pripeljal do drugega kupa debel. Ovinek je bil preoster, da bi ga zvozil v enem mahu. Ustavil je in omaknil hlod, ki je bil na poti. Potem je premaknil vozilo ter do konca naložil prikolico. Ko je varno povezal debla in zložil dvigalo, je odpeljal v dolino. Po asfaltu je šlo kot s tovornjakom na dolge proge. Ovo se lepo pelje, ko je na blazine zadnje. In sva se pripeljala na železniško postajo. Sedaj je moral tovor odvezati, se povzpeti na dvigalo in ga pripraviti za razkladanje. To je šele šlo hitro. samo še pometanje, za katerega Darjan pravi, da mu je najbolj zoprno opravilo.
Nato je tovornjak treba zapeljati vzvratno in obrniti. Sedaj pa naslednji tovor debel.